Pozdravljeni v poletnem večeru, če ste pri volji, vas vabimo, da se skupaj z nami podate v hribe. Dejstvo je, da Slovenci ljubimo gore, vsaj večina. Zdi se, kot bi bile del slovenskega DNK-ja. Zakaj je temu tako? Kje je najlepše in s kom? V naslednji uri. Družba bo odlična. Najprej pozdravljamo Gorenca, Andreja Šifrerja in Štajerca Uroša Kuzmana. Če bi ju želela na kratko učinkovito predstaviti, čeprav dvomim, da ju kdo ne pozna, bi rekla Andrej, pevec, kantautor, skladatelj zabavne glasbe in Uroš, stand-up komik, doktor matematike. Na katerem mestu med opisi tega, kar sta in počneta, pa sta ljubitelja gora? Torej tako, ne, v moji dolgi življenjski zgodbi je... Sin predsednika planinskega društva in ravnatelja šole. Tako, nekdanjega predsednika, moj oče je bil dolgoletni planinski delavc, tako da ta DNK, ki je bil preomenjen, je bila pa naši kar skoraj malo taka dedna bolezen. Jaz v resnici moram povedati, da sem celo mladost hodil na različne planinske tabore, pa nikoli se nisem na to sam prijavil. Tako da vedno so kar zbrali, da moram tam biti. Ne pomnim poletja, ko naj bi bil v hribih, in nekak je to ostalo z mano, tako da sem tudi planinski vodnik, tudi delam zdaj z mladimi, predvsem pa zadnja leta se pa najbolj ukvarjam s tem, da svoje otroke prijavljam na take in drugačne tabore in spravljam v hribe, tako da nekak sem podedoval to ljubezen po očetu in jo izkoriščal naprej. Rekel si ljubezen po očetu, če iskreno poveš, na začetku verjetno ni bila ravno strastna ljubezen do gora. Ne, ne. Res je, da ko si mlajši, mogoče gore dojemaš kot neko prisilo. Zelo malo je tistih trenutkov, ko rečeš, mater je bila fajn tura, vedno te bolj zanimajo vse tiste druge stvari. Res pa je, da pol mogoče leti pa malenkost bolj zljubiš tudi razglede pa mir. Ampak kaj veš, da se splača otrokom to reči, tudi če je odpor na začetku, potem pa vidiš, da oni svoje otroke vozijo in jih, potem pa vidiš, da je rezultat. In ti se sladko smehljaš. Lepo v miru, v senci in v dolini. Veš, glede na to, da si dede, kjer se tečem, tudi tak, to je cikl planinstva, veš, ko si mali otrok, greš v hribe starši, kaj drugače ne moreš, posel samosvojiš, greš sam, greš žurat, pa imaš pa svoje otroke, greš pa spet starši, da jih pač oni okoli furajo. Andrej, leta 1980 ste policijo svetil oči, ko govorimo o gorski roži. Nekaj boš zdaj dodal. Ja, jaz absolutno kot planinec poznam to pesem, večkrat smo tudi ob ognju peli, ampak rad pripomnim, da to so bili očitno neki drugi časi romantike, ne, zaradi tega, ker če sam vzamete en vers iz te pesmi, od takrat naprej sem pri njej živel, jedel kruh sem iz njene peči, čez dan kitaro sem igral in ljubil, špilal vse noči. Bio pran sem in vedno sit, jedel kruh sem iz njene peči, ona pa je ostajala zgodaj, ker pač na delavski avtobus se muti. Tako da, za deca je bilo zelo redu, za gospodištvo pa reči, tako fajn. V današnjih časih emancipacije se to drugače sliši in vidim, da Andreja tudi zelo zabava ta tvoja interpretacija. V kako lepem svetu sem živel. In kako se vse spreminja, ne? Ja, ja, ampak iz mojega okna zdaj kar nekaj naučil. Tudi javno povedal. Hvala, Andrej, delim z vsemi gosti. Uroš, ti si pa izdal prav CD hribovskih gorskih pesmi, ne? Tako, je pa zdaj tega tudi že kar nekaj časa, sicer manj kot od gorske rože, ampak ja, dobrih 10 let nazaj, v svojih študentskih letih sem pa takrat res najbolj aktivno zahajal gore in sem tudi spisal nekaj avtorskih pesmi. Od njih se jih je par, dve konkretno, mislim, da prijele tudi tako, da jih še vedno kdaj čujem ob kakem tabornem ognju, da tudi ljudje, ki mene poznajo, jih zaigrajo, ampak ja, to je bil en tak poseben projekt. Bomo v nadaljevanju, da je tudi tebi prosili, da nam zabrenkaš kak refren in na tvojo pripombo, da nimaš kitare, s sabo ti že zdaj odgovorim, da se bomo potrudili, da najdemo kakšno. Velja. Zdaj pa torej Andrej Šifrer in Gorska roža. Odšel sem tja, kjer je daljši dan, kjer se mestni svet konča, kjer na mesto asfaltnih cest vodi les teza. Hiše razpršene, kot jada plahih jerevic. Čas utripa drugače, če živiš meni od gorskih vasic. Tisti večer
sem žganje pil, ko jo pijejo gospoda. Popil jezik je dal moči in takrat sem jaz spoznal. Soseda mala prisedla je, sreča v njene smoči. Ko smo bili, sem jo obmiral, kako se mi smeji. Gorska roža čaka me, gorska roža vrnese. Moji špeli izplanim, pod srcem pustil sem spomin. Od takrat sem pri njej živel, na grunt ob koncu vasi. Čez dan kitaro sem igral in ljubil, špilo vse noči, joj, joj, joj. Bil opran sem in vedno sit, jedel kruh sem iz njene peči. Ustajala je zgodaj na delovski, avtobus se vidno mudi. Gorska roža čaka me, gorska roža da vrnem se. Moji špeli izpalim, pod srcem pustil sem spomin. Ko zadnja košnja v kozovcu je, čutiš hladen že objem. Postajal sem nemiren, saj začutil sem jesen. In pravi, Odreja, poglej okrog, zdaj postal si del planin. Odreja, jaz se bojim, izgubim. Gorska roža čaka me, gorska roža da vrnem se. K mojim špeli izplanim, saj z njo me čaka najin sin. Gledate Poletni večer z vabilom v hribe. Poleg Uroša Kuzmana zdaj prisrčno pozdravljamo alpinista, planinskega vodnika, gorskega reševalca, pisatelja, športnega pedagoga, Slovenca z največ preplezanimi 8000-aki in prvega Slovenca, ki je priplezal na vse najvišje vrhove kontinentov. Dobrodošli, Viki Grošelj. Lep pozdrav tudi. Vi ste rekel, da kot majhen otrok ni najbolj goreče ljubil gora, vi ste bili športni pedagog. Otrokom ste privzgojili to ljubezen do gora, če jim je niso starši. Ne? Kako in na kakšen način? Predvidevam, da nas zdaj gledajo starši, ki bi radi šli v gore, brez godrnanja in pritoževanja. Ja. Posvečaš družinskemu hribolazenju in praviš, da je najboljše zdravilo zoper godrnanje otrok, ko hodijo v gore, dobra družba. Dobra družba, definitivno. Jaz moram priznati, ko sem dobil svoje otroke, ko sta bila zelo mala, sem kar nekak imel občutek, da v planinstvo pobegnalo ven iz mojega življenja, da pač nikoli več, ali pa saj zelo dolgo mi ne bo več tako lepo, kot mi je bilo nekoč. Da bom imel in čas, in voljo, in energijo za osvajanje pač gora, ampak potem, ko smo pa začeli z različnimi družinami skupaj hoditi, pa ko so se naši otroci povezali nekak z drugimi, pa so kar nekak pred nami že šli osvajati določene vrhove pa cilje, takrat sem pa jaz spet začutil, da bo pa mogoče to ostalo del mene in to se mi zdi res ena taka lepa plat planinstva,
da v bistvu je res tako vse življenjska aktivnost, ki jo lahko od malih nog pa do pozne starosti opravljaš na svoj način. In tudi bi rad rekel, to, kar se tudi nekako jaz kot starš poskušam držati, je, otrok v gore ne smeš voditi, tudi če si planinski vodnik, ti jih moraš v gorah spremljati. Se pravi, predvsem tisto, kar je za njih dosegljivo, da jim pomagaš doseči, ne pa da poslušaš svoj cilj pred njih preriva. Gospod Grošelj, vi ste prej omenili, kako nevarne so lahko gore. Že prej sem omenila, da niste samo izjemen alpinist, ampak tudi gorski reševalec. Katera Barbara Vidmajer, ki jo zdaj lepo pozdravljam. Barbara, dobrodošla. Dolenjka si, zato te najprej vprašam, pa boš sama povedala, če je to retorično vprašanje, če je najlepša gora med vsemi gorami na svetu Trška gora. Je retorično vprašanje, tako da moram potrditi Trška gora med Dolenjko. Ušlo gor, jaz sem nekje na meji, na Štajersko pa Koroško, tako da je to mogoče naša hišna gora. Gospod Grošelj, če pa vas povprašam po najlepših gorah, pa verjetno lahko naštevate do jutranjih poročil. Pa ne, bom kar rekel Šmarna gora, da bom ostal nekako na nivoju. Knjižico planinsko polno? Imam trenutno polnim bolj otroške knjižice, se pravi, skrbim, da jih ona dva ne izgubita, imam pa nekje cilj tudi, oziroma tudi imam nekje doma eno izkaznico te slovenske planinske poti, te najstarejše slovenske obhodnice, ki se polni, ampak ne dovolj hitro, da lahko obljubim, da jo bom dosegel, ker pač ta pot je vezna, je pa res dolga in jo je treba kar vztrajno polniti. Ko vidite najlepšo goro, ali pa ne najlepšo, vse so vse najlepše gore v bistvu, ne? To ni lepotno tekmovanje. Kaj rečete, kako zavzdihnete? Sploh ne zavzdihnem. Takrat si pa krajšamo čas s kakimi zabavnimi mislimi, če smem pripomnati pa dopolniti kolega Grošlja. Kar je tudi lepo v Sloveniji je, da imamo zelo zanimiva imena. Yeah. Še posebej za moške se mi zdi, ker mislim, da smo edina država, kjer si lahko v petek na gospodični, v soboto na grofični, v nedelo pa obdelaš babo, pa ti nihče ne zameri. No, jaz sem imela pa v mislih, da takrat, ko je težko, rečemo Marija pomagi, ko je pa lepo, pa rečemo o Marija, kako je lepo. In Mariji in vsem nam bodo zdaj peli Kokosi. Moja maorična duša, ne bi si, če
na Špar. Planinski družbi v našem poletnem večeru se je zdaj pridružil Noa Čarni, pisatelj in umetnostni zgodovinar, rojen v Združenih državah Amerike. Potem je bival v številnih evropskih mestih in se naposled z družino ustalil v Kamniku. Med drugim je tudi avtor knjige Slovenologija, ki govori o, citiram, življenju v najboljši deželi na svetu in potovanju po njej. Dobrodošli, Noa. Ja, hvala za vabilo. Gospod Grošelj, vi ste prej dejali, da se presedamo za to mizo in dopolnjujemo, kot bi bili v kakšni planinski koči. Tako. No, a vi prej niste ljubili gora, ne? Ste jih zares srcem začeli gledati v Sloveniji. Je to pa res, prej sem bil mestni človek, ampak ko sem selil v Sloveniji, sem videl, da je bilo res škoda, če ne bi angažiral so gore, ker je res tako lepo kraj. In potem sem not padel, me ful všeč zelo, koma čakam hoditi. Na duhovit način nas gledate Slovence, kot tujec od zunaj. Kako gledate našo strast do gora? Mislim, da je res super stvar. Mi je presenetil, ko sem prvič začel hoditi v gorah, da imate tiste koče kot restauracije na gore in ne moreš priti z avtom, oziroma zelo težko. In toliko ljudje so navdušeni, da hodijo sploh en lep vikend, da so polni s gostami. In to mi je super stvar. Toliko ste angažirani športno, govorimo o kolesarjenju, tudi sprehodi na hribah, alpinizem bolj konkretno, res kapo dol, ker jaz prihajam iz ena bolj lena držav. Z Amerike. Ja, tako. Ko smo že pri knjigah, gospod Grošelj, vi ste v gorah napisali, mislim, da že 19 knjig, poleg tega pa še 20 knjig v soavtorstvu. Kako ta svoja doživetja sploh preliti v knjige, si včasih težko predstavljam. Največji navdihi za ustvarjanje. Je to v naravi? Ja, definitivno je narava en tak velik vezen člen. Pa tudi hribi kot taki, smo zdaj omenili kar nekaj stereotipov pa družbenih pojavov, jaz sem jih preveril tudi v gorah pogosto. Radi Slovenci rečemo, da so Gorenci škrti, ne? Jaz pravim, da to ni res. Jaz pravim, da smo vsi Slovenci škrti, sam Gorenci to zelo slabo skrivalo. Ker recimo, čist na eni mejni gori med Ljubljano in Štajersko se je meni zgodilo, da sem pozabil denarnico in sem si že naročil koči vse za pojesti, za popiti in sem mogel iti dol v svoj avtomobil po denarnico. Sem vzel denarnico, sem šel nazaj gor, ko me je skrbnik videl, rekel, mater si pošten, kaj boš spil s neko, daj mi en špricer, ga je prinesel preko 2,70 €. Mislim, da ni to sam gorenska strast. Jaz te vabim na Bohor. Tam sem jaz enkrat pozabila denarnico, pa je oskrbnica prijazno rekla, ti podarim ta planinski čaj, sem rekla, kako bom umrnila, ne, kdaj pridem nazaj, pa je rekla, podari to nekomu drugemu, tako ta svet postaja lepši in boljši. Če razumem prav, moram zdaj ta čaj iti plačati, ali kaj? To je bilo razumevanje stand-up komika. O slovenski ljubezni do gora mnogo pove tudi dejstvo, da je bil prvi slovenski celovečerni igrano-dokumentarni film V kraljestvu Zlatoroga iz leta 1931 v režiji Janka Ramonika. In koga pa vprašati o slovenskem filmskem ustvarjanju, če ne Marcela Štefančiča? Slovenci so pred drugo svetovno vojno posneli le dva igrana filma V kraljestvu Zlatoroga in Triglavske strmine. V prvem so šli trije prijatelji na Triglav. V drugem so šli trije prijatelji na Triglav, kar pomeni, da je bil drugi že remake prvega. In potem niso Slovenci posneli več niti enega slovenskega filma do leta 48. Zagorska koča. To je dober korenček za me, če je kakšen ričet na vrtu, pa super stvar. Ričet je najboljša. Ričet za me je najboljši izmed enolončnice, ampak sem odprto za vsi. Kaj pa poleg ričeta vam še diši po slovensko? Čisto vse štrudl, jota, obara, ni da ni. Ampak jaz bom kmalo prosil za državljanstvo in na aplikacije ne vprašajo, če sem bil na Triglav ali pa ne, ampak moj jakne je bil, tudi če nisem bil jaz. Ker jaz sem prijatelj sa Perica Jerković in v tiste spektakl Slovenica popov, on je šel sanje šlovanje. Katerega scenaristi in pobudniki je uroš. So šli na Triglav in moj jakno je bil, ker Perica ni imel jakno. Torej, en del mene je bil, ampak nisem še bil jaz. Skratka, Bosanc ne bi zmogel iti na Triglav brez pomoči Angleža.
Američan. Američana. Tako nekako, in v resnici ta predstava, ki jo je Novak tudi zdaj omenil, Slovenec in pol, naslavlja tudi to vprašanje. Ne? Z vprašanje tega mita Triglava in te slovenskosti povezane s tem, kako je to zdaj dojemati za nas, ki smo iz Slovenije, pa smo živeli, pa smo bili vzgajani v to zgodbo, pa za nekoga, ki je mogoče v to državo prišel, pa mu je potem tist ritual za štrikom poriti, k malce bizaren ali pa smešen, kako se to prepleta z to našo najvišjo goro. Jaz sem hotel vprašati, a vemo, kaj je izvir ta tradicija? In a se da dobiti izven te konteksta Triglava? Tega krsta štrika. A vemo to? Jaz ne vem. Ne vemo. Ja, Triglav je eden izmed najmoč. Da so res med najlepšimi. No? Ne mogoče, ali pa top 3, da ne bom kaj krivice, ne Himalaja ima les, poje adute tudi, ne. Ampak Slovenske gore so res lepe tudi za... Ja, to pa res... V Ameriki, kot smo rekli, moraš res potovati več ur ali večni, da prideš do gore, če nisi urojen, ne vem, v Koloradu. Moj del Ameriki niso gore, ni smučanje pravzaprav. Torej, ko jaz vidim slovenske gore, jaz nimam tist asociacije s Yosemite ali pa te druge. Jaz imam asociacije, da živim v raj na svetu in jaz komaj čakam hoditi. Torej, res so vabljive. Kakšna sreča, ne, da živimo v Sloveniji. Zanimivo se mi zdi tudi to, da ti kot mladenka nisi zahajala v gore, ne, da je ta ljubezen vzbrstela potem pozneje. Ja, še reč, sem prepričana, da imaš si cel arhiv gorskih šal na zarogi. Ja, predvsem iz tistih časov, ko sem veliko hodil v planinske tabore, se nekak tega arhiva spomnim, ker neki šal je takih, ki so že ponarodele. Zdaj pa je Noah omenjal ričet. Poznaš tisto, ko pride gost na kočo, pa pravi, imate kaj za jest, pa pravi, imamo ričet, pa pravi, sam ričet, a nimate nobene izbire, pa reči, imamo, lahko jete ali pa ne. Potem pa gost poje ta ričet, pa reče, pa niti ni bil tako zelo dober, a imate tukaj vedno tako slabo hrano, pa reče, skrbnik, ne, v ponedeljkih imamo zaprte. Dobra. Ja, eden od mojih strahov, ko gremo hribe, je ta, da bi bila lačna. V začetku oddaje sva omenila tvoje hribovske pesmi. Mi smo našli neravno kitaro. Ja, neki, malo manjšega. Ja. Pa te prosim, da nam zaigraš ne tako. Ja, zdaj smo povedali, imam hudo temo igrati v isti oddaji kot Andrej Šifer. Ampak se bom potrudil, bo pa malo skrajšana verzija, tako da čist za občutek se ostalo, se pa najde tudi na kakem YouTube-u, pa kaj takega. In za moj občutek. Kolesnih kapel, zjutraj s mestom se zbudim. Si zadnji zaspanci, še odgrinjajo oči. Kot cvet gorske rože, vse počasi zacveti. Vsi obračajo glave, a mene dolgo že več ni. Andrej Šifer, pa kde je pa je. In takšna lepa metafora, ne, ko za hip dotakneš se neba, zato ker je v gorah ne veš, ko lepo. Ja, pa ker je nebo zelo bližje. Oziroma najbližje, ne? Ja, pa najbližje. Ja. Kaj bi ti rekla, Barbara, kako je v gorah ne veš, ko lepo? Je lepo, je lepo. Se mi zdi, da ko enkrat prečkaš, kakor smo se prepogovarjali, tisto gozdno mejo, pa še malce višje, ko ni več nobenega rastja pravzaprav, ampak samo še tista gora, skala, da se tam, ne vem, res čas kar ustavi, začneš razmišljati drugače in si kar ponosen, da si del tega sveta, no, se mi zdi. Tam so problemi drugotni, pogledaš čudovit razgled, seveda strah o spoštovanjem tudi na vse ostale očake. Če te pa razveseliš še kakšen gams ali pa kozorog, to je pa sploh, wow, posebno darilo in posebna milost. In za zaključek, misel iz knjige Vikija Grošla z naslovom Krišče z Nepal, kjer pravi, kaj je tisto najlepše v življenju? Dosegati visoko zastavljene cilje,
prejemati, dajati. Očitno v različnih obdobjih različno. Najbolj osrečujoče pa je, če ti je v tem kratkem življenju dano doživeti zlitje vsega. Najlepša hvala, da ste bili z nami in da smo skupaj zlili različne ribovske zgodbe.